Pozdravljeni, mislim, da smo zdaj vsi. Prenos dela? Ok. Lepo zdrav sem skupaj, tukaj, ki se z nami uživo na ministrstvu, prisotni na današnji novinarski konferenci in pa tisti, ki nas spremljate v živo preko audiovizualne povezave. Danes smo vas povabili na novinarsko konferenco, kjer vam bomo predstavili strateški načrt skupne kmetijske politike. Gre za dejansko enega najpomembnejših dokumentov te hiše. Zdaj, da bom jaz kar pravočasno zaključil, ker bo govorec današnji nekoliko daljši, pa kar vabim k besedi ministra dr. Jožeta Podgorška, da razloži nekaj več o tem dokumentu, procesu in vse ostalo, kar sodi k temu. Z nami je tudi ekipa, del ekipe, ki je sodelovala posebno v tem zadnjem času pri pripravi tega dokumenta, tako da po zaključku pa bodo na vrsti tudi vaše vprašanja. Gospod minister, prosim. Ja, lepo pozdrav, dovolite tudi meni. Danes je za nami, oziroma za nas, kar pomemben dan. Na vladi Republike Slovenije smo potrdili strateški načrt skupne kmetijske politike za obdobje 2023-2027. In lahko rečem, da je to verjetno v tem trenutku ena najboljših možnih zaključkov letošnjega leta, kjer smo ob vseh obveznostih, ki so v tem letu bile, pripravili na državnem zboru že potrdili 7 zakonov sprejetih v tem letu, na vladi potrdili še dodatne 4 in so že v obravnavi v državnem zboru in pripravljamo tudi še en zakon o kmetijstvu, ki je namenjen ravno strateškemu načrtu, da ga bomo lahko s 1.1.2023 pričeli izvajati. Naj dodam, da smo po mojem osebnem mnenju tudi v tem času zelo uspešno izvedli tudi proces predsedovanja, dosegli kar nekaj odmevnih zadev, od 3 sklepov sveta na temo akcijskega načrta za ekološko kmetijstvo, programa za večjo odpornost verige preskrbe s hrano do gozdnega evropske gozdarske strategije. In naj dodam še ob zaključku tudi zelo uspešno z izjemno podporo držav članic sprejeli politični dogovor za ribiške kvote, ker pomeni smo resnično, lahko rečem, uspešno oddelali tudi predsedovanje, ampak več o tej temi, mislim, da na eni od naslednjih tiskovnih konferenc po novem letu. Skozi celotno leto smo se borili tako s pomladansko pozebo, z najnižjimi pridelki v čebelarstvu, iskali pomoči z najnižjimi pridelki v čebelarstvu od samega začetka merjenja pridelka in s kilogramom in pol daleč, padli na daleč najnižjo raven pridelka v čebelarstvu, 1,5 kg pridelka na pan. Vsta čas iskali tudi rešitve za COVID ukrepe, na koncu leta tudi za prašičerejski sektor, ki je v celotni Evropski uniji tik pred zlomom, no in kot sem dejal, vsta čas tudi zelo intenzivno delali na strateškem načrtu. Zato mi dovolite, da že uvodoma resnično podam zahvalo in zahvalo moji ekipi, ki je zdržala celotnemu ministrstvu, ki smo skupaj, ko smo skupaj zdržali ta celotni tempo, če bi me na začetku leta vprašali, če smo sposobni narediti vse to, bi rekel, da nismo. Pa vendarle danes ugotavljamo, da smo naredili, osebno ocenjujem, izjemno nalogo, izjemno leto je za nami. Z vsemi že omenjenimi napori, pa še 100 drugih drobnarij, ki jih tako ali tako moramo kot ministrstvo opravljati za slovensko kmetijstvo, gozdarstvo, ribištvo, verigo preskrbe s hrano, veterino in vse, kar pokrivamo na našem ministrstvu. Torej, in tudi tukaj lahko rečem, da se s tako dobro ekipo, kot imamo na našem ministrstvu, to da. In sem vesel in ponosen, da sem lahko krmar te barke, kajti le skupaj nam je to uspelo. In da se vrnemo na bistvo današnje tiskovne konference, torej na strateški načrt skupne kmetijske politike in kot sem dejal, lepšega zaključka si verjetno ne bi mogli niti domisliti. Torej, strateški načrt, tak je danes sprejet in bo takoj po novinarski konferenci odromal tudi na komisijo, v bistvu obsega tako imenovana 2 stebra, ko pogledamo sam finančni okvir. Prvi steber, ko govorimo o neposrednih plačilih, je najpomembnejši del tega prvega stebra, so neposredna plačila, in drugi steber, ko govorimo o programu razvoja podeželja.
No in ko govorimo o prvem stebru, prvi steber je v tem programskem obdobju, govorimo še samo za petletno obdobje, 2023-2027, težak 688 milijonov. Drugi steber je težak, oziroma da se vrnem nazaj, prvi steber se v celoti financira samo in zgolj iz EU sredstev. Tako v Republiki Sloveniji, kot tudi v vseh ostalih državah članicah in je to tudi skladno s pravili skupne kmetijske politike, kot tudi trgovinskimi sporazumi. Drugi steber. Za drugi steber, torej program razvoja podeželja, je Republika Slovenija izpogajala že pred leti, te zneski so izpogajani že pred leti, kar se tiče evropskih sredstev, 550 milijonov evrov. Naj dodam, da pri teh sredstvih je še kar, je kar nekaj časa viselo v zraku bistveno večje zmanjševanje, kot se je na koncu zgodilo, celo na nivoju 15%, glede na obstoječe programsko obdobje, in je potem finsko predsedstvo, torej konec leta 2019, vendar je sprejelo in spogajalo odločitev, da se tudi drugi steber, steber programa razvoja podeželja, uravnoteži z obstoječim programskim obdobjem. In če pogledamo to sliko tudi tukaj gor na prosojnici, lahko vidimo, da imamo, kar se tiče samo evropskih sredstev, modra stolpca. Ta dva stolpca pri prvem in drugem stebru dokaj poravnana. In, in v tem delu je Republika Slovenija precej drugačna od ostalih držav članic, kjer imajo neposredna plačila, relativno visoka v primerjavi z programom razvoja podeželja. In zato je bilo znižanje programa razvoja podeželja, torej drugega stebra, ki se je predvidevalo do finskega predsedstva, torej do konca leta 2019, morda so to najbolj boleče za Republiko Slovenijo. Ker ostale države članice so imele ta program razvoja podeželja precej nižji in je seveda 15% od malo je bistveno manj kot pa pri nas, ker je ta odstotek relativno pomemben. No, k tem 550 milijonom bi Republika Slovenija tako ali tako morala dodati okoli 230 milijonov nacionalnih sredstev, ker za program razvoja podeželja pa je nacionalna udeležba v bistvu obvezna. In skladno z obveznimi zamejitvami, prispevkom Republike Slovenije iz našega proračuna je ta ocena, kot se že dejal, 230 milijonov. Po vseh pogajanjih, ki smo jih imeli, tako deležniki z mano, kot tudi sam na nivoju predsednika vlade in mene, in na koncu tudi z našimi ključnimi deležniki, lahko v tem trenutku pozdravim odločitev, da je Republika Slovenija prepoznala kmetijstvo kot eno od pomembnih strateških panog naše države. In poleg že 230 milijonov dodala dodatnih, neobveznih, ampak dodatnih 310 milijonov evrov za tako imenovan drugi steber, steber programa razvoja podeželja. In ta sredstva, kot bom tudi v nadaljevanju na hiter preletu, kam ta sredstva gredo, gredo predvsem v prestrukturiranje slovenskega kmetijstva, kot bom tudi kasneje podrobnije povedal in tudi s nekaterimi številkami okrepil to dejstvo. Torej, vemo, da slovensko kmetijstvo, kot tudi marsikje v Evropi, moramo prestrukturirati, podnebne spremembe so tukaj, vedno večje zahteve za dobrobit živali, nove tehnologije prihajajo in kmetijam moramo dati priložnost tudi s finančnimi spodbudami, da se lahko preusmerjajo. Pa si pogledamo najprej neposredna plačila. Ta tako imenovan prvi steber teh neposrednih plačil. Kar pet naprej. Ne, enega nazaj, dva nazaj. Tako. Prvi steber neposrednih plačil. Ta prvi steber neposrednih plačil, to je tisti del, ki je v stotimi odstotki financiran zgolj iz sredstev EU-ja, obsega osnovno dohodkovno podporo za trajnost in to je tudi daleč največji del tega prvega stebra. To so po domače neposredna plačila, ki so vezana na enoto površine. Naj ob tem dodam, da smo že kar nekaj časa nazaj z deležniki uspeli uskladiti tudi dejstvo, da v novem programskem obdobju ne delamo več na podlagi zgodovinskih plačil, ampak gremo na enotno plačilo na hektar. In to je bila ena od zelo pomembnih odločitev, ki smo jih sprejeli tudi na podlagi izračunov, ki nam jih je naredila biotehnička fakulteta. Torej, ko smo presojali vpliv sprememb
na posamezne tipe kmetijskih gospodarstv v Republiki Sloveniji. Spomnimo se tudi razprave o ideji, da bi celo en del sredstev, govorili smo takrat o 150 milijonih, prenesli iz prvega v drugi steber. To smo na podlagi tudi te analize, ob to idejo smo na podlagi te analize praktično takoj opustili, ker bi to resno ali pa precej zamajalo dohodkovni položaj nekaterih skupin kmetijskih gospodarstv. Vseeno pa, če tudi nič ne premeščamo, pa prihaja do nekaterih premeščanj znotraj posameznih kmetij. To pomeni, da zaradi ukinitve zgodovine prihaja do nekaterih premeščanj. Pa kljub se mu bi dodal, da nekatera kmetijska gospodarstva, da bodo v enem delu neposredna plačila vredno v enem odstotku zgubljala, druga bodo pridobivala. Kajti še vedno, kot bomo tudi kasneje videli, dajemo praktično enako količino denarja na, tudi na letnem nivoju za neposredna plačila. In kot nam nekateri deležniki želijo predstaviti, da vsi zgubljajo, ponovim zaradi te ukinitve zgodovinskih plačil, to enostavno ne more držati, kajti enaka količina denarja gre na kmetije, gre na kmetijska gospodarstva, prihaja pa do premeščanja. In kaj je bistvo pri tej analizi? Bistvo je to, ko ga je naredila biotehnička fakulteta pod vodstvom profesora Rjavca in tudi z najboljšimi agrarnimi ekonomisti, verjetno v naši državi. Bistvo te analize je to, da nam je pokazala, da tudi s tem premeščanjem znotraj, zaradi ukinitve zgodovine, ne zaradi premeščanja sredstev iz prvega v drugi steber, ker tega ni več, da tudi s tem premeščanjem znotraj, zaradi ukinitve zgodovine, bistveno več ne vplivamo na sam dohodkovni položaj, tudi na tistih tipih kmetijskih gospodarstv, kjer v enem delu zgubljajo neposredna plačila. Verjetno, in tudi nekateri deležniki nam kažejo neke preliminarne izračune, čeprav to so še zelo, zelo, zelo grobe ocene, oziroma si upam trditi, da nekateri celo zavajajo s podatki, tudi kmetijska gospodarstva, kajti zlasti na območju z omenjenimi dejavniki in tako naprej, še nimamo dejansko narejene tiste naloge, ki jo moramo še narediti v letu 2022, torej novega točkovalnika in tako naprej, in so danes te podatki, s katerimi nekateri operirajo, skoraj da zavajajoči, pa vendarle, tudi tiste kmetije, ki v enem delu zgubljajo, v skupni, v agregatnem prihodkovnem delu je ta razlika tako minimalna, da praktično ne vpliva na kakršnokoli, ne vpliva resno na nek dohodkovni položaj posameznega kmetijskega gospodarstva. Verjamem pa, da je za posamezna kmetijska gospodarstva vsako zmanjševanje, torej razlika navzdol boleča oziroma si jo ne želijo, pa vendarle, kot smo se že odločili že nekaj časa nazaj skupaj z deležniki, smo v ukinitev zgodovine šli iz večjih razlogov, zato ker smo zaradi zgodovinskih plačil danes ne moremo pomagati kravam dojiljam s proizvodno vezanimi plačili, ker so to že ukalkulirana v zgodovinska plačila in ravno tako zaradi zgodovinskih plačil imamo izjemno velike razlike za iste kulture med posameznimi kmetijskimi gospodarstvi na primerljivih površinah. Pustimo OMD-je, območja z omejenimi dejavniki. In zato je bila ta odločitev, mislim, da dokaj je korektna, da to naredimo, da je enotno plačilo na hektar in da resnično lahko pomagamo, da smo bistveno bolj svobodni pri pomoči tistim sektorjem v težavah, kar bomo tudi počeli v naslednjem programskem obdobju, kot pa smo sedaj, ko smo en del tega vezali v neko zgodovino in tisti, ki na novo stopajo, te pomoči nimajo in je skratka kar malo taka čudna situacija. No, od teh neposrednih plačil, kot bomo tudi na koncu videli s podatki, dajemo en pomemben delež teh plačil tudi za, kar je novost v novem programskem obdobju, za shemo za podnebje in okolje. Kot verjetno veste, je na Evropski uniji, v celotni skupni kmetijski politiki Evropske unije prišlo do nekaterih novosti pri pripravi strateških načrtov oziroma pri skupni kmetijski politiki. In eden od novosti, še nikoli do sedaj tega ni bilo v skupni kmetijski politiki Evropske unije, obvezna zamejitev sredstev za podnebje in okolje iz stebra neposrednih plačil, v prvem stebru. Do sedaj smo podnebje in okolje smo spodbujali drugačne okoljsko naravnane prakse v drugem stebru, do katerega še pridemo, v programu razvoja podeželja.
Sedaj govorimo o 25% obvezne zamenitve sredstev. To pomeni, da ta denar je še vedno vezan na enoto površine, še vedno je denar od kmetov, ampak zato bojo morali narediti nekaj več. Nekatere okoljske prakse in tako naprej. No in na našem ministrstvu smo za to schemo za podnebje in okolje skupaj z deležniki, ali pa predvsem z njimi, na njihovo pobudo, na pobudo tudi ostalih raziskovalnih inštitucij, pripravili sedaj nabor, mislim, da 16 ukrepov, tako na trajnih travnikih, trajnih nasadih, na travnikih in na njivah, s katerimi bomo naslavljali to schemo za podnebje in okolje. Naj pa dodam, da na koncu pri izračunu, ko bomo o tem govorili, tudi tukaj na sliki imate ne več 25%, ampak samo še 15,48% zamejitve. Zakaj tako? Zato, ker Evropska unija je pri tem končnem dogovoru upoštevala tudi mnenje Republike Slovenije in podobnih držav, da vendarle omogočimo za tiste države, ki so bolj ambiciozni pri okoljskih investicijah v drugem stebru programa razvoja podeželja, da lahko to uveljavljamo kot rabat v prvem stebru in s tem znižamo to obvezno zamejitev in mi smo v Republiki Sloveniji to tudi naredili. Do, mislim, da skoraj največje možne višine. S tem smo ohranili najvišje možno plačilo na enoto površine, kasneje boste videli tudi nek ocenjen znesek, kajti če bi bil ta rabat manjši, potem bi bila tudi ta neposredna plačila temu primerno manjša. Potem, če gremo naprej, zamejitev, ki smo se jo tudi odločili in izbrali največjo možno, v prvem stebru je je zamejitev za proizvodno vezana plačila, 13% in tudi plus 2 dodatna odstotka za beljakovinske komponente in še 1,5% sredstvo prvega stebra namenjamo za neposredna plačila za mlade kmete. Zdajmo pa kar 2 slide naprej. Tako, hvala. No in na tej sliki imate točno to, kar sem zdaj poskušal malo na pamet razlagati. S takšno dinamiko sredstev, s upoštevanjem rabata in tako naprej smo danes nekako pri teh številkah. Torej, za osnovno plačilo bomo ocenjeno lahko dajali na okoli 184 evrov na hektar, za vse enotno, brez zgodovine. Torej, pšenica bo v vsej Sloveniji spodbujena za enakim številom zneska, za enakim zneskom kot koruza, kot travniki, kot trajni nasadi. Odločili smo se tudi za prerazporeditveno plačilo. Na različne načine lahko, kar je Evropska unija, od vsake države članice zahteva prerazporeditev sredstev od največjih prejemnikov k tistim prvim hektarom. V Sloveniji smo se, v Republiki Sloveniji smo to prerazporeditev dosegli z 2 ukrepoma. Eden je že omenjena ukinitev zgodovinskih plačilnih pravic, ki za sabo potegne en del teh prerazporeditev, drug del pa z degresijo pri neposrednih plačilih. Ne s kapico, kot smo na začetku, ki je bilo to na nek način neko pogajalsko izhodišče tudi nekaterih nevladnih organizacij, pa vendarle smo se na koncu uskladili za to, da gremo z dokaj močno degresijo, ki se začne pri 60.000 evrih neposrednih plačil in z višanjem višine neposrednih plačil na posamezno kmetijsko gospodarstvo, se tudi višina zmanjševanja povečuje do znižanja 60%, ko govorimo nad 350.000 evrov za posamezno kmetijsko gospodarstvo. Prezapleteno, učinek te degresije je okoli 1,3 milijone letno. Skupaj s prerazporeditvami naredimo, kar moramo narediti, vsaka država članica, torej mora poseči v največje prejemke, kako je odločitev države članice, ampak prerazporeditev pa moramo narediti. No in odločili smo se, da vsa ta sredstva, ki jih prihranimo od največjih prejemnikov, naložimo na prve hektare do 8,2 hektara za vsa kmetijska gospodarstva. To pomeni, da vsaka kmetija bo imela do 8,2 hektara, višje neposredno plačilo 23,2 evra, ocenjujemo, kajti višina bo odvisna tudi od števila hektarov in tako naprej, ki jih imamo v Republiki Sloveniji. Zakaj 8,2, verjetno vprašanje, to je poprečna velikost kmetijskih gospodarstv, ki oddajajo subvencijo. Sicer je poprečna velikost 7 hektarov slovenskih kmetij, ker pa imamo tudi drugo bazo podatkov o kmetijah, ki oddajajo subvencijsko vlogo,
ta je poprečna velikost 8,2 hektara. In potem smo se skupaj z deležniki odločili, da postavimo to mejo in do tukaj dajemo ta sredstva. Kot sem že dejal, imamo tudi posebno podporo za mlade kmete, torej mladi kmete bodo imeli 73 evrov približno, odvisno koliko hektarov bodo prinesli v to schemo, okoli 73, torej od 70 do 75 evrov, no, višja neposredna plačila za svoje hektare v okviru te ovojnice za mlade kmete. Torej, mlade kmete tudi na ta način podpiramo. No, potem gremo na proizvodno vezana plačila. Odločili smo se in tukaj ponovno na podlagi strokovnih izhodišč, da gremo v proizvodno vezana plačila z govedom, torej prireja mesa, mlekom v gorskem in hribovskem območju, kravami, dojiljami in z drobnicami. To so torej štirje sektorji, za katere smo se odločili, da so upravičeni, oziroma sej so, je kalkulacija pokazala, da so upravičeni do te tako imenovane podpore za proizvodno vezana plačila. Odločitev za te štiri sektorje je bila izključena na podlagi kalkulacij. Že nekajkrat sem ponovil in tudi vedno znova ponavljal, da odločitev o teh sektorjih za proizvodno vezana plačila ne more biti na podlagi politike, čustva ali česarkoli. Kajti, če bi se odločili na podlagi tega, se nikoli ne bi dogovorili. Tako je bilo pa izključeno na podlagi kalkulacij, ki jih je naredila ista skupina že omenjenih agrarnih ekonomistov in lahko zatrdim, da so to štirje sektori, ki imajo daleč najslabši ekonomski položaj, ko smo govorili o neto dodani vrednosti na enoto vloženega dela. Potem je konkreten odskok na višje zneske, potem so bili sadjarji, zelenjadari in žita. Dolgo časa smo se vrteli tudi okoli proizvodno vezanih plačil za žita, pa vendarle lahko zatrdim, da danes bi verjetno še težje dokazali, da je to res resnično sektor v največjih težavah, kajti pogoj, da dobi nek sektor proizvodno vezano plačilo, je, da je ta sektor v težavo. In kajti danes je cena žit višja, kot je bila še lani in predlani, medtem ko ta strah, kaj bo znojili spomladi s fitofarmacevtskimi sredstvi, pa kalkulacija sama ne pokaže. To je situacija, ki je nepredvidljiva, ampak situacija sama po sebi pa tega, oziroma kalkulacija tega še ne prikaže. Torej, zato smo se odločili, da žit ne damo med proizvodno vezana plačila, ker jih tako ali tako ne bi mogli upravičiti pred Evropsko komisijo. Nekajkrat sem dejal, tudi ko smo se pogajali z deležniki, da jih sicer lahko vključimo nazaj v dokument, ampak če ne prej bomo februarja mogli vzeti iz dokumenta, zaradi tega, ker jih ne bo komisija odvzela. Zdaj, pri teh proizvodno vezanih plačilih je bilo zelo veliko pobud, kako bi morali dvigati zneske, zvišati zneske na posamezen sektor, pa vendarle moram poudariti to, kar sem že uvodoma poudaril. Proizvodno vezana plačila so del prvega stebra neposrednih plačil. V celoti financirana zgolj iz EU sredstev in zgolj iz tiste ovojnice, ki smo imeli. Slabih, zaokružujem, 700 milijonov evrov. In samo 13% tega denarja lahko porabimo za proizvodno vezana plačila. In zato je bilo na koncu vedno vprašanje in tudi, ko smo imeli sektorske sestanke, pa vsakdo bi rad imel več za krave dojilje, pa več za drobnico in tako naprej, je bilo tukaj vprašanje, lahko pa povejte, komu vzamemo, ker gre lahko samo za premeščanje. In zato so bila ta pogajanja relativno težka. Na koncu smo se odločili za to pomoč na način, da pri mleku in pri dojiljah nekako poskušamo čim bolj izravnati to pomoč. Pomoč je primerljiva, če jo izračunamo na glavo velike živine, na GVŽ, tudi pri drobnicah. Pri govedu bi bila pa pomoč lahko višja, kajti prvotno smo se pogovarjali samo o bikih. Potem je padla odločitev, da damo zraven tudi ženske živali, torej tudi telice, za proizvodno vezano plačilo. Dolgo časa je gorela ideja, da bi proizvodno vezano plačilo za meso, torej za govedo, namenili zgolj tistim, ki sledijo schemi izbrana kakovost, torej rojeno, rejeno, zaklano v Republiki Sloveniji. No, na koncu smo se odločili za neko kompromisno odločitev, kajti nekateri deležniki so zelo nasprotovali tej pobudi, da bi dajali pomoč samo za izbrano kakovost. Zato smo se na koncu odločili, da naredimo za prvi dve leti prehodno obdobje, v novem programskem obdobju,
Torej, da damo proizvodno vezana plačila za vse, tudi brez izbrane kakovosti pri govedi, da pa damo višjo podporo za izbrano kakovost in polovično za, neizbrano kakovost. Po dveh letih, torej od leta 2025 naprej, pa samo še za izbrano kakovost. Torej, tukaj razumemo te pomisleke, ki so bili dani, da je potrebno graditi izbrano kakovost, da rabimo krave dojilje, torej da tudi ta schema zaživi, da bomo imeli dovolj v Sloveniji rojenih bikov. Za beljakovinske komponente, beljakovinske rastline, namenjamo največjo dovoljeno zamejitev, to sta 2%, torej okoli odvisno od števila hektarov, ampak na podlagi zdajšnjih podatkov o proizvodni beljakovinskih rastlin v Sloveniji okoli 290 evrov na hektar. Če se bodo površine povečevali, bojo tudi zneski na hektar padali. Kot sem že dejal, za SOPO namenjamo 20 milijonov na leto. Če ne bi uveljavljali rabata, bi to pomenilo, da dajemo na leto okoli 32 milijonov, kar pomeni tudi neposreden vpliv na neposredna plačila, na osnovno plačilo. Če ne bi uveljavljali rabata, bi bilo osnovno plačilo na nivoju okoli 155 evrov, sedaj je 184 in to je bil tudi na koncu izračun oziroma dogovor z našimi deležniki. Če gremo en slajd nazaj, tako, hvala. Če pogledamo zdaj še drugi steber, steber programa razvoja podeželja. To je tisti, ki smo že dejali, da ob 550 milijonov EU sredstev dodamo še 540 milijonov nacionalnih. 310 več, kot bi bilo nujno potrebno. Ta drugi steber, steber programa razvoja podeželja, je pa namenjen predvsem strukturnim spremembam in pa okoljskim investicijam, območjem za omejenimi dejavniki, torej bolj tem posebnim plačilom za posebne pogoje, za posebne strukturne spremembe in tako naprej. No in če nakratko pogledamo, na kakšen način je razdeljen oziroma kako delimo sredstva tega drugega stebra, lahko vidimo, da imamo okoli 25% namenjenih za OMD, za okoljske, podnebne in druge obveznosti okoli 29%, za naložbe okoli 29%, za izmenjavo znanja, tehnično pomoč, mlade kmetije in tako naprej. Zdaj pa, da to spravimo v številke. Pa začnimo najprej z investicijami. Kot sem že uvodoma danes dejal, sem prepričan, da slovensko kmetijstvo, glede na aktualna dogajanja zadnjih let in tudi pobude evropskih državljanov, kar nekaj evropskih državljanskih pobud imamo, ena je bila zelo uspešna, kar se tiče dobrobiti živali, in tudi glede strategij od vil do viljec, biodiverziteta in tako naprej, se zavedamo, da potrebujemo sredstva za prestrukturiranje slovenskega kmetijstva. Na način, da bomo lahko odgovorili na te izzive, ki so tukaj, sedaj, ki jih že poznamo in vemo, da jih je treba odgovarjati na te izzive. In sicer je ena, tri od teh vseh sredstev, predvsem tudi dodatna sredstva, ki smo jih dobili iz proračuna Republike Slovenije, v največji možni meri nalagamo, oziroma smo jih naložili na tri ključne investicijske podpore. In sicer za modernizacijo kmetijskega in živilsko-predelovalnega sektorja bomo namenili okoli 175 milijonov. Od tega okoli 75 milijonov za tako imenovane razpise 4.2, to pomeni za živilsko-predelovalni sektor, za dopolnilne dejavnosti, tudi v enem delu za kratke verige. Ostalo razlika gre za primarni sektor, torej modernizacijo, nabavo tudi novih strojev za nove tehnologije, kajti poznamo strategijo od vil do vilic, ki zahteva zmanjševanje fitofarmacevskih sredstev, gnojil, antibiotikov in tako naprej. Torej potrebujemo te investicije. Drug pomemben steber prestrukturiranja so podnebne spremembe. In bomo namenili za prilagajanje na podnebne spremembe 22 milijonov za namakalne sisteme in izgradnjo in posodobitev namakalnih sistemov ter 45 milijonov za prilagajanje na podnebne spremembe. To pomeni mreže proti toči, rastlinjaki, oroševanje proti pozebi in tako naprej.
Tretji investicijski steber, ki ga želimo resno podpreti, je pa dobrobit živali. In za investicije za dobrobit živali bomo namenili 75 milijonov evrov za petletno obdobje. Pa že zdaj lahko poudarim, da bomo pri teh investicijah za dobrobit živali namenili sredstva izključno za tista kmetijska gospodarstva, za tiste investicije, ki bodo vlagale sredstva v najsodobnejše smernice, ki bodo vlagali sredstva za investicije, ki so skladne z najsodobnejšimi smernicami dobrobiti živali. Torej, zelo primeroma govorim, kajti nobenih let še ni znanih, ampak zelo znana je državljanska pobuda o koncu kletk v živinoreji. To ni samo v perutninarstvu ali končereji, končereja za Slovenijo, ta restrikcija za Slovenijo ni tako zelo pomembna, kajti končereje praktično nimamo. Pomembno je tudi v prašičereji, tudi v govedoreju. Konec klet pomeni konec klet v živinoreji. No in ta državljanska pobuda je naletela na veliko podporo in zato je tudi komisija jo zelo resno začela obdelovati in verjetno je vprašanje časa, kdaj bo prišlo na nivoju Evropske unije do prepovedi kletk v živinoreji. Kot ponavljam, nobene letnice še nimamo v igri. Ministri vedno znova poudarjamo, da sicer podpiramo visoko stopno dobrobiti živali, da pa vendarle moramo dati kmetijskim gospodarstvom čas in tudi sredstva, zato da se lahko prestrukturirajo. Zato to še ni nobena resna grožnja za tudi slovensko ali evropsko kmetijstvo, ampak nima pa smisla, da mi danes investiramo v hleve s kletkami, če vemo, da bodo slej kot prej prepovedane. In to je tisto, kar vedno ponavljam, da strateški načrt je namenjen, da usmerja, vodi politiko in investicije na način, da vendar sledimo nekim tem smernicam. No, poleg 75 milijonov bomo pa za prakse dobrobit živali, torej izpuste in tako naprej, namenili še dodatnih 50 milijonov evrov. Torej za in sedaj je vseh pet ključnih živinorejskih sektorjev v tem ukrepu, poleg sedanjih govedoreje, prašičereje in drobnice, tudi perutnina in konjereje. Torej drugi steber, kot smo že rekli, steber programa razvoja podeželja, bomo namenili tudi za sledeče ukrepe. Za območje z omejenimi dejavniki 240 milijonov, to pomeni 48 milijonov na leto, kar je skupaj z dodatki vsaj 4 milijone več kot sedaj na leto, oziroma če gledamo samo OMD sredstva, skoraj da 6 milijonov več kot je sedaj na leto za ta območja. Za ukrepe kmetijskih okoljskih programov namenjamo 118 milijonov. Za finančne inštrumente, kar je novost v strateškem načrtu, še nikoli jih v Sloveniji nismo imeli, namenjamo 20 milijonov. Finančni inštrumenti so v bistvu garancijska schema za povratni kapital, povratni, za posojila, za povratni denar. Od tega 10 milijonov samo za mlade kmete in 10 milijonov za vse ostale kmete. Za področje gozdarstva namenjamo preko 40 milijonov za investicije na področje gozdarstva. Za ekološko kmetijstvo namenjamo 73 milijonov. Tukaj bi želel dodati, da smo dokaj ambiciozni, celo bolj ambiciozni, kot od nas pričakuje Evropska komisija, in da namenjamo za ekološko kmetijstvo, oziroma da si želimo, da bi ob koncu programskega obdobja prišli pri ekološkem kmetijstvu na, kot smo tudi v akcijskem načrtu napisali in tudi v našem dokumentu, 18% površin pod ekološkim kmetijstvom. To je več, kot od nas pričakuje Evropska komisija. Sedaj smo na dobrih desetih odstotkih. Z aktualno rastjo bi bili nekje na 13,5, tam nekje, če bi rasli s tako dinamiko, kot rastemo zadnje leta, torej je ta ambicija res velika. Tudi preko ekoregij in tako naprej bomo verjetno lahko do tega rezultata prišli. No naprej, namenjamo tudi velik del sredstev za mlade kmete, okoli ali pa malo manj kot 50 milijonov za prevzem kmetij. Tudi višjo podporo za prevzem kmetij bomo namenili kot v tem programskem obdobju za posameznika. Na novo uvajamo intervencijo, ki rečemo medgeneracijski prenos znanja. To je namenjeno predvsem prenosnikom, torej tistim, ki kmetijo predajajo mladim in jim bomo priznali ne rento, ampak nagrado za ta prenos znanja mladim prevzemnikom. Poleg tega namenjamo tudi za znanje, razvoj in prenos znanja 22 milijonov,
Za prvič uvajamo tudi plačila Natura 2000 v tem strateškem načrtu, kajti vendar je veliko kmetijskih zemljišč pod Naturo 2000 in zato tudi, kjer je kmetovanje malo bolj omejeno, zato predlagamo tudi to plačilo in pa za lider ukrepe, torej ukrepe CLLD ali ukrepe, ki jih delajo lokalne akcijske skupine, občine, temu rečemo tudi ukrepe od spodaj navzgor, namenjamo 44 milijonov evrov, ta je praktično skoraj obvezna zamejitev. Torej, približno v grobem zgleda ta drugi steber na takšen način, kot sem ga predstavil. Pa če gremo kar naprej, na tega zadnjega, mi pa dovolite samo še en tak primerjalni pogled zdajšnjega in bodočega strateškega načrta. Zato, da vidimo, kje smo. Predvsem najbolj pomembni so podatki spodaj, ko govorimo o milijonih na leto. In da, v zdajšnjem programskem obdobju iz obeh stebrov namenjamo okoli 308 milijonov evrov na leto. To pomeni okoli 140 milijonov na leto neposrednih plačil prvega stebra proizvodno vezanih plačil in 167 milijonov na leto drugega stebra, torej program razvoja podeželja, za svojo enako dinamiko OMD, KOPOP, investicije in tako naprej. V novem programskem obdobju gre proti Bruslu razrez, ki kaže na 137 milijonov na leto prvega stebra neposrednih plačil s proizvodno vezanimi plačili, to, kar smo že tam pogledali, je za par milijonov nižji, ampak na ta del nismo imeli več vpliva, to je bilo spogajeno že nekje 4 leta nazaj ali 3 leta nazaj in je to finančni okvir, ki nam je bil na razpolago dan. Ni bistvene razlike, priznam, če pa upoštevamo inflacijo, je ta razlika malo večja. Za drugi stebr pa mislim, da se zares poznajo dodatna finančna sredstva. In sicer, če dajemo sedaj za program razvoja podeželja 167 milijonov na leto, bo v novem programskem obdobju temu istemu namenjeno 219 milijonov na leto. Torej, bistveno več kot v tem programskem obdobju in zato ocenjujemo, da bodo tudi prijave na posamezne razpise bistveno bolj uspešne, oziroma, da bo ta višina točk, letica za to, da dobijo kmetijska gospodarstva ta sredstva bistveno nižja. Torej, bodo sredstva lažje razporejene na kmetijska gospodarstva. No, naj ob tem vendarle podarim, da pri strateškem načrtu smo zagotovo naredili nekaj pomembnih premikov, o katerih verjetno do sedaj ni bilo veliko optimizma pri pogajanjih in tudi, ko smo vstopili v pogajanja, smo bili na nekaterih vprašanjih zelo na različnih stolih oziroma na različnih idejah, kako zadevo pripeljati do konca. Eno od teh je že omenjena ali kapica oziroma degresija, zmanjševanje pri neposrednih plačil. Tukaj smo uspeli doseči nek kompromis, s katerim manj vplivamo na največje prejemnike, kot bi s kapico, kot smo rekli takrat, 100 tisoč evrov. Na drugi strani pa želim podariti, da smo se z deležniki dogovorili za nekaj tudi vsebinskih izhodišč. In eno od zelo pomembnih, ravno ko govorimo o prerazporejanju sredstev na kmetijska gospodarstva, je ta, da smo postavili omejitev 800 tisoč evrov za vsa kmetijska gospodarstva prejetih sredstev iz programa razvoja podeželja, torej pri investicijah, ne pri neposrednih plačilih, pri investicijah, na primarnem sektorju, torej pri programu razvoja podeželja. Kajti resnično si ne želimo, da bi se sredstva kopičila okrog majhnega števila ob prijavi uspešnih kmetijskih gospodarstv, ampak da bi se sredstva resnično naložila na tiste kmetije, ki si želijo prestrukturiranja. In zato smo na koncu sprejeli to odločitev skupaj z deležniki, to ni bila zgolj moja, ampak je bila kar nek tak dokaj velik konsens pri tej odločitvi, da to naredimo. Naj pa dodam, da pri investicijah v živilsko predelovalni sektor so pa te omejitve bistveno višje od 1,5 pri velikih podjetjih do 5 milijonov, kajti vemo, da pri teh investicijah so običajno tudi investicije bistveno večje, če govorimo o nekem živilsko predelovalnem sektorju. Ravno tako se, to je sicer stvar še nadaljnjih usklajevanj v izvedbenem delu, usklajujemo tudi glede tega, glede ideje, da bi eno kmetijsko gospodarstvo za posamezen ukrep lahko kandidiralo samo enkrat v
celotnem programskem obdobju. To pomeni, da enkrat za, recimo, če so mešane kmetije, prilagajanje na podnebne spremembe, enkrat za dobrobit živali, enkrat tudi za stroje, to ne pomeni samo eno vlogo, ampak vendarle pa tudi tukaj naj bi radi kopičenja enakih investicij okoli majhnega števila kmetijskih gospodarstv, ampak bi resnično radi tudi ta del razpršili za to, da pomagamo kmetijam prestrukturiranje. In to je ta ključen vidik, kajti resnično se ne želim, da bi čez pet let ponovno stali približno tako, kot smo sedaj in ugotavljali, da slovensko kmetijstvo ni naredilo še nič na prestrukturiranju. In zato nas na tem izvedbenem delu, ki ga bomo pričeli delati sedaj, ko smo strateški načrt poslali oziroma ga bomo poslali vsak čas na Evropsko komisijo, nas ta del še čaka in resnično sem prepričan, da bomo imeli še zelo veliko usklajevanj. Dovolite mi za konec tudi eno veliko zahvalo našim deležnikom. Če smo morda 2. julija pričeli za javno razpravo, dokaj nastrojeni drug proti drugemu, mislim, da smo na koncu končali bistveno bližje, bolj prijatelji, predvsem smo se ponaučili pogovarjati. Večkrat na glas rečem, da sem v 2. julija, ko smo dali mi strateški načrt v javno razpravo, celo presenečeni, sam osebno negativno presenečen nad odzivi, kajti strateški načrt je nastajal na podlagi več kot 150 različnih delavnic, sestankov zadnjih 3 let. Delali smo tudi resolucijo Naša hrana, podeželje in naravni viri od leta 2021 naprej. In zato sem bil resnično presenečen. Ampak razumem, prej smo se pogovarjali o vsebini, ko smo dali pa mi strateški načrt v javno razpravo, smo se pa tudi o denarju. In tukaj se je pa začela prava bitka. In zato smo bili pri nekaterih vprašanjih dolgo časa vsak na svojem bregu, pa vendarle smo s ključnimi 5 deležniki, če lahko tako temu rečem, oziroma predstavniki deležnikov, torej kmetijsko-gozdarsko zbornico, zbornico kmetijsko-živilskih podjetij, mladimi kmeti, sindikatom kmetov in zadružno zvezo, vendarle smo uspeli prebiti te največje bariere in se iz tedna v teden, iz sestanka na sestanek, zbliževali pri izhodiščih in ja, 16. september bo vredno datum, ki se ga bom tudi sam zelo dobro zapomnil, ob 9. zvečer smo v bistvu zaključili ključen del teh najtežjih vprašanj glede strateškega načrta, kjer sem sam kot minister posegel že zelo malo v te odločitve, kjer smo bili že zelo blizu, pa nismo še najdeli odločitev, potem seveda se je mogel nekdo odločiti, ampak je bila ta odločitev takrat bistveno lažja, kajti deležniki so se začeli resnično med sabo pogovarjati. In to je drug naslednji dosežek, na katerega sem izjemno ponosen in hvaležen za to, da smo presegali okvir posamezne kmetije, ampak pogledali na področje kmetijstva in strateškimi očmi. Torej, kar nekaj časa smo tudi poslušali nerazumevanje zaradi številk, ki jih nismo dali v javno razpravo, pa če me vprašate zdaj, mi je bilo včasih še za tistih nekaj številk žal, kajti pogosto sem poslušal vprašanja, ne, zakaj je bilo na Agri predstavljeno, ne vem, proizvodno vezano plačilo za bike 100 evrov, potem je bilo samo še 50. Potem smo imeli vprašanje, zakaj je bilo neposredno plačilo najprej predstavljeno na Agri okoli 190 evrov, potem smo dali v drugo javno obravnavo, kjer je pisalo 155. Ne. Zato, ker smo se o vsebinah še usklajevali in vsaka sprememba vsebine, nove ideje, nove pobude pomenijo na koncu spremembe številk. In zlasti tam, kjer so bile ambicije največje, da bi plačilo na enoto površine lahko povečali z nacionalnimi sredstvi, nismo imeli mehanizma, da bi to storili. In zato smo potem na koncu se vendar odločili, da se najprej dogovorimo, kaj sploh želimo in ko imamo to narejen, gremo v kalkulacije, v izračune, kaj to na koncu pomeni za posamezna kmetijska gospodarstva. No in ne res s tem zaključim, da sem izjemno zadovoljen s procesom usklajevanja, izjemno zadovoljen, izjemno hvaležen, da smo imeli to priložnost in čas, da smo toliko ur presedeli skupaj, koliko jih je bilo potrebnih. Mislim, da ni bilo ene pobude za sestanek neodgovorjene pozitivno, ker smo resnično želeli prevetriti prav vse. Na koncu tudi svet za kmetijstvo in podeželje kot moj posvetovalni organ je presojal ta strateški načrt nekajkrat in na koncu tudi strateški načrt potrdil, kar mi je tudi v izjemno veliko zadovoljstvo, kajti zato imam svet za
kmetijstvo in podeželje kot posvetovalni organ, na katerega sem se veliko krat obrnil z vprašanjem in dobil tudi nekatere usmeritve in nasvete, kako naprej. Torej, izjemno zadovoljen s procesom. Če me vprašate glede vsebine, vsebina bi lahko bila drugačna. Ampak vendarle, glede na številna usklajevanja, sem danes zadovoljen tudi z vsebino. Vemo, da je kmetijstvo sektor, ki ni sposoben hitrih sprememb v kratkem času. In zato tudi v strateškem načrtu ne bi bilo prav, da bi pričakovali izjemno hitre spremembe zgolj v 5 letih. Nakazujejo se pa prave smeri. In to me izjemno veseli. No in tretjič, zakaj sem na koncu izjemno zadovoljen s pripravljenim strateškim načrtom? Zato, ker je Republika Slovenija prepoznala strateškost kmetijstva z gozdarstvom in tako naprej in dodala dodatna finančna sredstva in sem prepričan, da bomo tudi s temi dodatnimi finančnimi sredstvi z dobrim izvedbenim načrtom za sam izvedbeni del strateškega načrta vendarle pripeljali marsikatero kmetijo v Sloveniji v boljše stanje na koncu novega programskega obdobja. Torej, strateški načrt, da je en odličen zaključek leta, je še pomemben izziv za naslednje leto, nedvomno. Predvsem je pa dobra popotnica, ki vliva optimizem. Ves ta strateški načrt se jutri še ne bo poznal. Dodatna sredstva še celo leto ne bodo imeli nobenega učinka, kajti zdaj še vedno žanjemo oziroma zaključujemo obstoječe programsko obdobje. Prvi pozitivni učinki, prva izplačila teh dodatnih sredstev bodo verjetno šele ali leta 2024 ali 2025. Kajti v drugem stebru moramo vedno najprej narediti razpis, izbrati in morajo investitorji zaključiti, oziroma lahko tudi z nekimi delnimi mestnimi poročili, torej mora že narediti investicijo in šele potem pride do izplačil. Zato vendarle tudi v tem delu moramo biti potrpežljivi, pa vendarle mislim pa, da strateški načrt vliva optimizem. Da bo čez nekaj let lažje, bolje, da bomo več sredstev namenili za investicije na kmetijskih gospodarstvih in s tem tudi pomagali odgovoriti na nekaj ključnih vprašanj. Torej, da na koncu sem zadovoljen strateškim načrtom, ki smo ga pripravili in ki ga pošljemo še danes Evropski komisiji in ne pričakujemo nekih bistvenih sprememb v fazi usklajevanja s komisijo, mora biti kakšne, ampak bistvenih pa ne. Kajti tudi v tem času smo že kar nekaj neformalnih usklajevanj tudi imeli s komisijo, tako da komisija približno ve, kaj bo dobila v roke. Tudi mi smo že imeli nekatere spremembe, smo jih že malo vključevali v fazo priprave, zato smo se usklajevali, da bo strateški načrt, ki bo odromal proti komisiji, vsaj v enem delu, čim bolj, kakor se je dalo že usklajen s komisijo. Nas pa še čaka, da marsikaj bomo morali še dokazati, upravičiti, nekatere ukrepe, ki vplivajo na podnebje in okolje, torej dela še ni konec, ampak vendarle je pa za nami izjemno, izjemno delo. Torej, hvala tudi vsem mojim sodelavcem, z mano je danes državni sekretar Aleš Irgolič, direktor direktorata za kmetijstvo Branko Ravnik in direktor direktorata za gozdarstvo Robert Režonja. To je samo en del ekipe, ki je sodelovala pri pripravi tega strateškega načrta. Večina je skritih, ker je delalo v pisarnah, na skupinah in tako naprej. Jih niti ni tukaj z nami v tem trenutku, pa vendarle hvala tudi vsem, ki so kakorkoli pripomogli, da je danes ta dokument tukaj pred nami in z nami. Toliko. Krajše, pa minister, nekoliko daljše, ampak moramo tudi razumeti, dokument je dolg cirka 750 strani, tako da kakorkoli bi minister dolg je še vsem to na kratko povzel res ta dejansko strateški načrt. Verjamem tudi, da je odgovore na marsi kakšna vprašanja že v tem, ampak vseeno, mogoče vprašam, bi ob tem kakšno vprašanje. Prosim, Branko. Mogoče Branko Gravec, Slovenija. Večkrat ste omenili, da boste z novim strateškim načrtom nekako preprečili delo teh kmetov skavča, kot ste se izrazili tudi. To me zanima, če lahko zdaj konkretno poveste, kje se tu vidi ta
omejitev ali prisila, da gre skupaj za njivo in podobno. Ja, hvala. Razumem vprašanje. Povejte, za tako imenovane kmetije, ki zgolj oddajajo subvencijsko vlogo, dejansko pa ne več kmetujejo, je verjetno potrebno iskati razloge malo širše. Ne gre vedno samo za nek pohlep po denarju, ampak tudi za izhod na situacijo, v kateri imamo danes. Tudi to je bilo eden od razlogov, zakaj ukinjamo zgodovinske plačilne pravice, kajti tako imenovan sistem plačilnih pravic in trg plačilnih pravic v Sloveniji nikoli ni zaživel. In pomeni, da je kmetijsko gospodarstvo, če je kupilo ali vzelo v najem dodatne zemljišča, za njih, ker ni imelo plačilnih pravic, ni moglo oddati subvencijske vloge. Iz nacionalne rezerve je lahko dobil samo tisti, ki je prvič pričel s kmetijsko dejavnostjo, pa ekološki kmetje so lahko pridobili plačilne pravice oziroma še vedno lahko pridobivajo iz nacionalne rezerve. Torej, je bo en del tega, je potrebno vzroke, potrebno za to situacijo treba iskati tudi v tem delu. Naj dodam, da bomo že za leto, za kampanjo, za subvencijsko kampanjo 2022 še posebej zapisali, da vsakdo, ki oddaja subvencijsko vlogo, kazensko in materialno odgovarja za to, da ta zemljišča tudi obdeluje. To je nov podatek, ki ga želimo zelo jasno napisati, oziroma moramo pravno še doreči to dikcijo, ampak želim, da je napisana v tej smeri in zelo jasno podarjena. Naprej, želimo si tukaj tudi aktivne vloge tako upravnih enot kot javne službe kmetijskega svetovanja, ki urisujejo gerke, da bodo pozorni na to, če imajo informacijo, da nekaj na terenu ni prav, da tudi o tem odločajo. In še na koncu je tudi Agencija za kmetijske trge in eno od prvih vprašanj ponavadi pri kontrolorjih je točno ta, imamo nekaj vprašanj na zalogi, s katerim preverjamo, ali tisti, pri katerem smo v kontroli, dejansko kmetuje ali ne in roko na srce, na kateri ne vejo niti, ki imajo svojo njivo. Torej, je to jasen signal, da temu ni tako, kot so napisali v subvencijski vlogi. In to so verjetno največji izzivi, ki jih v tem trenutku imamo. In ti ukrepi za preprečevanje izplačil, neposrednih plačil tistim kmetijam, ki dejansko ne obdelujejo, ampak dajo samo subvencijsko vlogo, so verjetno pomembnejši kot zgolj iskanje definicije nekega pravega kmeta, aktivnega kmeta, ker učinek tega je v bistvu isti. Želja je praktično ista. Je samo vprašanje, na kakšen način bomo prišli do tega konca. Torej, z nekaj ukrepi želimo to reč resnično urediti, zavedati se pa moramo, da ko bomo začeli urejati te podatke, nam bo število kmetijskih gospodarstv upadlo in že zdaj povem, da ne bo 3 na leto, ampak jih bo več na leto. Ampak v bistvu bomo čistili baze. Torej, ta slika se bo takrat zelo, zelo zamajala. Sedaj imamo okoli 57 tisoč kmetij, ki oddajajo kmetijskih gospodarstv, ki oddajajo subvencijske vloge in ko bomo to začeli čistiti, se bojim, da bomo hitro padli na 50 tisoč, ne vem. Ampak se bo vredno hitro zgodil in resen premik in tega se moramo zavedati že zdaj. Ker ne, potem imamo zelo radi vprašanje, kaj bomo naredili, da ne bodo več upadala kmetijska gospodarstva oziroma število, ampak mi zdaj vemo, da nas čaka čiščenje teh baz in v ta proces bomo vložili zelo veliko napora, kot sem že dejal, tako mi kot agencija preko kontrole, ker to so praktično edini mehanizmi. Nekateri predlagajo tudi, da bi preko evidenc spodbudili te reči, ampak kot vemo, da so kmetije obdavčene po KD-ju, po katastrskem dohodku, lahko prodajajo svoje pridelke, izdelke iz primarne dejavnosti, tudi brez računov, ne rabijo izdajati račune in imamo kar nekaj kmetij okoli Ljubljane, ki imajo 10 ali več hektarov zelenjave in ne rabijo imeti na domači kmetiji nobenega računa za prodajo tega. Ker pomeni, ta evidenca je problematična pri tem sistemu, kot ga imamo danes in kot sem že dejal, kmetijstvo je resnično nek tanker, ki pluje v eni smeri in ga zelo težko na kratek rok spreminjaš. Zato pravim, da procesi gredo v pravo smer, zagotovo pa z novim strateškim načrtom ne bomo na koncu vseh želja in ciljev, ki smo jih imeli. Tudi pri tem vprašanju, ampak pravim, proces bomo pričeli zelo intenzivno in upam, da tudi pričeli čistiti te baze, ampak zagotovo nam bo še kakšen izziv ostal. Vprašanje pri podpori z investicije na področju živilstva je zapisana zahteva po deležu domače surovine ali ne?
Zdaj za enkrat, oziroma, ko smo se usklajevali, smo se vendarle dogovorili, da na dva načina spodbujamo slovensko verigo preskrbe s hrano, torej slovensko surovino za živilsko predelovalni sektor in obratno, tudi ko kmetija investira, pričakujemo nekako pogodbe s slovensko živilsko predelovalno industrijo za tiste artikle, kjer je to potreben proces, torej pri sadju, pri zelenjavi, pri krompirju tega niti ni potrebnega, ker je lahko direktno v trgovino. Vsaj v večjem delu. Torej, v tem trenutku smo na nivoju pozitivnega točkovanja pri investicijah, pri tistih, ki bodo kupovali pri živilsko-predelovalnem sektorju in imeli dolgoročne pogodbe, skladne z zakonom o kmetijstvu, od slovenskih kmetij ali pa kmetijskih gospodarstv na primarnem sektorju in obratno, kmetije, ki bodo imele dolgoročne pogodbe skladne z zakonom o kmetijstvu z živilsko-predelovalnim sektorjem v Republiki Sloveniji, bodo pozitivno točkovane, torej bodo po tej logiki lažje prihajale do sredstev. Kajti prav zahtevo, imamo težavo z enotnim evropskim trgom. To je treba razumeti, zato smo šli v to pozitivno selekcijo, ne pa prav v samo zahtevo. Ampak, to, kot sem že dejal, to nas še čaka v fazi izvedbenih dokumentov in to nas še čaka v naslednjih tednih mesecih, ko bomo pripravljali vse te izvedbene ravni. Ampak razmišljanje gre v tej smeri, pozitivne spodbude za tiste, ki gradijo verigo preskrbe s hrano s slovenskimi deležniki. Hvala, morda še kakšno vprašanje. Vkolikor ni, smo ravno zaključili v eni uri. Jaz bi samo v koncu ena stvar še prosil, da minister in tukaj le sodelavci naši stopte spredaj pred ta debel dokument in naredimo samo eno tako zgodovinsko sliko, tako da lepo prosim. Ti ljuč v Brno ali bo tako vrej, veš, itak neče ne vidim. To je jasno. Ne, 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 ne